No, in zdaj se lahko pravljica začne, po moje. Torej, zajček Potepuhek je nekega jutra ugotovil, da se je zbudil sam. Ni bilo ne mamice, ne očka. Jutro je bilo lepo, reka je šumela zraven. Zajček se je zbudil prav dobre volje, vendar ko je ugotovil, da ni mamice in očka, je postal žalost. Iskal je najprej okrog brloga mamica in očka, iskal je druge zajčke, vendar ni bilo nikogar. Potem se je še nebo potemnilo, pripravljala se je nevihta, zaslišalo se je grmenje in zajčka je postalo strah. Skoraj ga je že premagal jok, ko je zaslišal oddaljen glas. Zajček, ne boj se. Ozrl se je in ni videl nikogar. Potem pa je nad Grmičevjem zagledal svetlobo. In za svetlobo se je pojavila vila. Kdo si ti, je rekel? Kdo si ti, išče mamico in očka? Jaz sem vila. Jaz sem vila Trenta. Tista vila, o kateri ti je mamica pripovedovala pravljice. In zdaj ti bom jaz povedala, kaj moraš storiti, da bo spet našel mamico in očka. Povej, je rekel zajček. Spremeniti se boš moral v Potepuha. Kaj je to Potepuh, je rekel zajček? To je zajček, ki se ne drži skozi mamice za krilo, ampak se odpravi na pot. In kaj, če me požre volk na tej poti? Ne bo te požrl volk. Povedala ti bom, kam moraš iti, da ti pokažejo pot. Stopi do reke in tam bo srečal žabo. Lahko mega, ne? Ne, mene zanima, kaj se žabo sami. Ja, do žabe počakaj. Nadaljevanje drugič. Več dobre glasbe.